Svetovni dan oceanov je namenjen ozaveščanju ljudi o pomembni vlogi oceanov, za katere bi lahko rekli, da so srce našega planeta, saj uravnavajo podnebje, so vsakodnevni prehranski vir milijonov ljudi in proizvajajo polovico kisika na planetu, kar pomeni, da je naš vsak drugi vdih povezan z morji in oceani, ki so seveda tudi življenjski prostor ogromnega števila rastlinskih in živalskih organizmov. Zavedamo se, da morja sedaj potrebujejo našo podporo. Iz morja namreč jemljemo več, kot je mogoče obnoviti. Razumeti moramo pomembnost morja v našem življenju. Naš ocean, naše zdravje. Še do nedavnega je prevladovalo mnenje, da je ocean tako ogromen, da človeštvo s svojim delovanjem ne more vplivati nanj. Sedaj vemo, da lahko prav vsak izmed nas vpliva na morje in oceane s svojim vedenjem, s tem, kar daje vanj in kar jemlje iz njega. Trajno moramo spremeniti svoje vsakodnevne navade, saj lahko z vsakim našim dejanjem pomembno vplivamo na morje in oceane, tudi če ne živimo v njihovi neposredni bližini. V počastitev Svetovnega dne oceanov so delavci Morske biološke postaje Piran Nacionalnega inštituta za biologijo vsako leto organiziramo Dan odprtih vrat. Letošnji bi bil že 15. po vrsti, vendar smo ga žal morali, tako kot že lanskega, zaradi epidemije novega koronavirusa preseliti na splet. Letošnja tema Svetovnega dne oceanov je Ocean, življenje in preživetje. V počastitev in podporo življenju in preživljanju, ki ga ohranjajo morja in oceani, smo raziskovalci Morske biološke postaje za vas posneli nekaj kratkih filmov, ki predstavljajo del našega raziskovalnega dela. V upanju, da se prihodnje leto ponovno srečamo v živo, vas vljudno vabim k ogledu.